Tržiški barvarji so slovili že v 17. stoletju. V 19. stoletju so se ukvarjali z modrotiskom. Tudi v hiši, kjer se nahajate, je bila modrotiskarska delavnica. Ohranilo se je nekaj modelov, s katerimi so tiskali blago, že davno nazaj, pred 150 in več leti. Da bi tržiški modrotisk oživili, smo se z modeli odpravili v Avstrijo, v delavnico, kjer po starem postopku tiskajo blago še danes. Blago so dali na mizo z mehko podlago. Nanj so z modelom, ki je imel vzorec, nanesli rezervo, lepljivo snov, ki so jo imeli v posebni mizici. Izdelovali so jo iz gumi arabike, kaolina in drugih snovi. Receptura še danes ostaja skrivnost modrotiskarskih mojstrov. Z vzorcem so potiskali cel kos blaga. Kjer so nanesli rezervo, je po barvanju ostalo blago belo. Z vzorcem potiskano blago so na latah, ki so jih imeli v sušilnem ostrešju, sušili od 4 do 6 tednov. Blago so pritrdili na poseben kovinski obroč. Med posameznimi sloji blaga je moralo biti dovolj prostora, da se ni sprijelo. Zato so blago dobro napeli. Obroč so pritrdili na škripec in ga potopili v hladno indigo kopel. Indigo kopel so imeli v betonskih kadeh globokih 4 metre. Kocke indiga, ki so ga dobivali iz Indije in od drugod, so zmleli v prah in ga zmešali z gašenim apnom, vodo in železovim vitrolom. Ko so blago pomočili v indigo kopel, so počakali 10 minut, da se je barva prijela. Mehurčke, ki so ob tem nastali na površini, so odstranili s posebno greblo. Ko so blago prvič dvignili iz kopeli, je dobilo zeleno barvo. Z oksidacijo na zraku je po nekaj minutah postalo modro. Postopek so ponovili 6 do 11 krat, odvisno, kako temno barvo so želeli. Pobarvano blago so namočili v blagi kislinski raztopini, ki so jo primerno ogreli. Z mencanjem in pranjem so z blaga odstranili rezervo. Rezerva ni dopustila, da bi se blago v celoti obarvalo. Tako je blago dobilo 2 barvi. Blago so dodatno izpirali v hladni vodi, da so odstranili kislino, ki je bila v prejšnji kopeli, in dokončno izprali barvo. Sušili so ga v sušilnih ostrešjih ali na prostem. Blago so zlikali. Če so želeli, da je dobilo lep lesk in sijaj, so ga gladili in stiskali z mongo, veliko pripravo, ki je imela do 10 metrov dolg zaboj, obtežen z do 10 tonami kamenja. Pod zabojem so bili valji, na katere so navili blago. Zaboj so prek vzvodov premikali levo in desno, tako se je blago, ki je bilo na valju, stisnilo in zgladilo.